Kakšen je boljši svet? Je svet, ki prisega na slovensko, trajnostno in ozaveščeno. Je svet, ki ga skrbijo za okolje, spreminjamo na bolje. Je svet, ki zaposlenim omogoča rast v družini prijazni službi. Je svet, ki spodbuja tiste, ki sledijo svojim sanjam. Skupaj z nami ustvarjate boljši svet. Lidl Slovenija.